Z Aljažem se odpravljamo do hotela Boka, kjer bomo opravljali ogled terena in zakoličila prve vrtne grede. Pa kar gremo. Hotel Boka je en res zanimiv hotel, ki se nahaja na izjemno lepi lokaciji. V bistvu se nahaja na sotočju reke Boka in reke Soče. V bližini je tudi slap Boka. Lastnik hotela Saša pa se je v bistvu odločil, da bi rad zgodbo o trajnosti pripeljal na eno višjo raven. Saj ne vidimo prvič, ampak letos je prvič. Take lepe gore bele, joj, doma bo vse zeleno. Kaj je pravo darilo letos? Dajmo se vprašati, kaj je pravo darilo za letošnji Božiček, dedek Braz, Miklavž, novo leto, rojstni dan. Kaj praviš? Jaz bi rekel, da je Ostanje v seme. Ostanje v seme, ja. Še bolj primerno darilo je pa, da samemu sebi podarite celostni pogled. Ne, ja. Da imate jasno vizijo, kaj boste hoteli narediti na vaši posesti in se boste potem tudi lahko z mirno dušo lotili razvoja. Mirna duša. Ja. Što se mi zdi, da je kar res, ne? Se mi zdi, da ljudje prav iščejo to pomiritev, da vejo, kaj bojo delati. Mm-hmm. Človek ima nekaj ful idej, sam če ne veš, kaj z njimi naredi. Pot je bila res slikovita, ful lepa. Mislim pa, da je to samo en dober začetek dneva, da bomo opravila še en ful fajni ogled posesti. Da bomo na konc dneva že tudi zakoličila. Ja, kar konkretno. Vrtove, pa, sad, pa drevesa, pa tako naprej. Ja. Smo pa lep dan ujeli danes. Zdaj smo z Danjem že tukaj na terenu. Smo že zakoličili ene par stvari. Tegda je kar akcija. Lahko mogoče zdaj malo ima vrt. Ideja je sam ta, se pravi, ideja je koncept neke edukativno, jaz rečem, malo transformacijske narave, ker gosti, ki bojo tam, ki bojo skozi neke določene segmente, simbole, piktograme, zgodbe, uvidli oziroma nekako dobili to zgodbo, da to je čistko, da tam je neki nekdo mogel to narediti, da si ti to dobil na krožnik. Da ima v bistvu gost stik s tem. Bravo. Ja. Prvo z nami. Ja. In drugo s tem, kar je dobil. Okay. Ne? In tretje, kot sem pa rekel, en milimeter, ja. Da se zamisli, da pa mogoče neki začnemo drugače delati. To je namen, da je gost čim bolj upleten v to zgodbo, da je čim bolj domač. Zato je tudi ta del zdaj narejen, ta prostor, katerem smo zdaj pili kavo, da gost res zvečer se počuti kot, ne vem, v lastni dnevni sobi oziroma mogoče v dnevni sobi, ki si jo je želel. To jim bo dalo ta stik z nami, z naravo, s tem, kar si v bistvu želijo. To mi je daje sploh pač omenila. Mm-hmm. Sem naprosil, da mogoče dobimo nekoga, ki je na nekem nivoju in to je pač seveda prvo vaja dva omenila in smo zdi se tudi takoj šli v akcijo. To so zadeve zdaj čiste, ne, tam poreza, tam zrihte, tam to, tam potka, tam to. To je vse, kar je stravno. Okay.